V Mariborski ledeni dvorani do vključno nedelje 1. junija poteka kulturno-turistični sejem dalmatinske hrane z vabljivim imenom Dalmacija sveti cvitalo ali slovensko cvetoča Dalmacija. Na sejmu ob okusih dalmatinskih, istranskih in slavonskih specialitet goste pričaka še dalmatinska klapa, ki ob kapljici kaštelanskega mariština zaokroži prijetno dalmatinsko vzdušje. Na stojnicah je mogoče poizkusiti in kupiti od dalmatinskega pršuta in sira do slavonskega kulena, istranskih ter dalmatinskih oljčnih olj, slanih inčunov, številnih morskih dobrot, sladic, medu, sadja in mediteranskih začimb. Ob tem so na voljo še razni izdelki domače obrti iz sivke, otoškega kamna in podobno, za katerimi pa stojijo zanimive zgodbe. Kažu da ljubiš nekog mojega, s kim nisam neko, na druga si štega. Ja sam za lom, od tvoja okala. Ovo je tradicijski koračnost od svojih tradicija.
Vse najboljše iz Dalmacije, Slavonije, Istre na našem pragu.